prevenido čakardan, da bude sonce bodi, prepiri svita bo pregnan. Da rojak prosto vzakne vrak leso, in obiskovalke, dragi občani in občanke. Na osrednjo proslavo občine Šmartno pri Litiji ob počastitvi 30. obletnice rojstva Republike Slovenije smo vas povabili pod okriljem naslova Vem rožo, vem Slovenijo. V želji, da bi razumeli dvoumen, morda čudno nenavaden naslov, vam dolgujemo kratko razlago. Dr. Slavko Grum, dramatik in pisatelj, rojen 2. avgusta pred 120 leti tu, v Šmartnem pri Litiji, je uredniku Zvona, Franu Albrehtu, pred objavo drame Dogodek v mestu Gogi, obrazložil svojo nenavadno rabo jezika, povezano s trudom ustvariti lastni slog. Takole je zapisal. Vem, rožo, vem kakega človeka. V tem primeru se mi zdi, da se z besedico vem širje dopove razumevanje kake pojave, kot pa, če bi recimo rekel poznam. Če rečem poznam tega človeka, se pravi, da mi je znan. Znane so mi te in one reči njegove bitnosti. Če pa rečem ga vem, se mi zdi, da s tem izrazim, da se je vsem svojem bistvu razširil mojemu domnevanju, da sem ga proučil. Zato torej, gospod urednik, prosim za ljubeznivo razumevanje in spoznanje truda po novem izrazu. In zato, dragi sodržavljani in sodržavljanke, razmišljam in se sprašujem. Je po 30 letih mogoče, da bi tudi mi znali, zmogli in celo morali reči, vem Slovenijo, torej jo čutiti, jo poznati do obisti. Če rožo, ki drhti v rožniku v tem prelestnem juniju, skozi svoje čute pritegnemo v svoje srce, jo vemo. In državo, ki 30 let prisegamo, ki 30 let od nje mnogo pričakujemo, ki jo zapisujemo in imamo za svojo, ki 30 let vsako leto za rojstni dan zapojemo odo, himno, mar to državo vemo? Da, o da, to državo bi morali čutiti, morali bi jo vedeti. V našem 30-letnem odnosu je gotovo ogromno občutenj, ki nas dvigujejo nad sam pojem poznavanja. Seveda o svoji državi veliko vemo, o njeni zgodovini, prebivalcih, mestih, geografskih posebnostih, umetnikih, znanstvenikih, takšnih in drugačnih dosežkih. A vse to bi zmogli našteti v Sloveniji katerikoli državljani Evrope in sveta. A le Slovenci zmoremo reči, da vemo Slovenijo. Za nekaj besed ob jutrišnjem prazniku naprošam župana občine Šmartno pri Litiji, gospoda Rajka Meserka. Spoštovane občanke, spoštovani občani, cenjeni gostje, med nami seveda najprej lepo pozdravljam slavnostno govornico poslanko Evropskega parlamenta, gospod Ljudmilo Novak. Lep pozdrav tudi poslancu državnega zbora, gospodu Borisu Doblekarju. Pozdrav gospodu podžupanu Janezu Tomažiču, načelniku upravne enote Litija, gospodu Francu Propsu. Pozdrav spoštovanim svetnicam in svetnikom, gospodu ravnatelju šole Tomažu Rozini, direktorju javnega zavoda Bogenšperk, direktorju občinske uprave občine Litija in seveda občine Šmartno pri Litiji. Pozdrav domačim župnikom in z veseljem
Lep pozdrav in spoštovanje, spoštovani preproščaki. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Se je na jutrišnji praznični dan pred 30 leti izrekel slovenski narod. Odločili smo se, da se po 73 letih skupnega življenja v Jugoslaviji postavimo na svoje noge. Odločili smo se oblikovati v novo, samostojno in demokratično državo. Izpolnil se je veliki sen, ki je goreče tlel v takratni in v prehodnih generacijah Slovencev. Danes tukaj stojim še vedno v svoji državi, Sloveniji. Živimo in rastemo v demokratični družbi. Demokracija se tako rekoč učimo od samega začetka samostojnosti. Pomnite, prijatelji, ne represija, temveč prav ta demokratičnost je v našem slovenskem prostoru ključnega pomena. Verjamem, da nam ta daje moč za prihodnost v evropskem prostoru. Prepogosto slišimo, da je demokracija v krizi. Sam pa menim, da je slovenska družba narod v krizi. A ta nam Slovencem ni specifična. V krizi so tudi drugi narodi. V času pandemije smo potihoma upali, da se bomo česa naučili. Predvsem so se nekateri bili prisiljeni na nek način učiti tolerance in strpnosti. Pa vendar si moramo s težkim srcem priznati, da nam je ta čas pandemije odzel prav vse to. Žal je pandemija pokazala, da je slovenski narod postal še bolj nestrpen. Vedno bolj se zdi, da med nami prihaja do vse večjih razlik. Slovenci smo vse bolj razslojeni. Mladim, kot sem zadnjič nekje slišal, pa menda sploh ni več mar za našo ljudo Slovenijo. A globoko v sebi verjamem, da brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Če bi bilo to potrebno, znamo, in zmoremo. Da zmorejo tudi naši otroci, vnuki in pravnik, vnuki v en glas stopiti skupaj in se znova odločiti za našo samostojno domovino. Zato, dragi rojaki, ni me strah. Verjamem, da ne iz pepela, temveč iz ognja vseh kriz in preizkušenj slovenski narod izstopa še močnejši. Zato, spoštovani, praznujmo jutrišnji praznik in se veselimo. Pa srečno. V minulih dneh smo slišali veliko razmišljanja o prelomnem obdobju, o smelosti odločitev, o naši enotnosti. V areni starih, zgodovinsko previharjenih držav, ki nas obkrožajo, je Slovenija seveda mladenka, skoraj da neizkušeno bitje na polju prekaljenih igralcev. A njena drža, njen nastop bo tako spoštovan, kolikor bo to odražala njena politika, torej izvoljeni predstavniki ljudstva, ki živijo Slovenijo. Mar vedo Slovenijo? Glas naše države, Slovencev in Slovenk, glas naše kulture, moj in vaš glas v naši skupni evropski hiši je tudi gospa Ljudmila Novak. Evropska poslanka, nekdanja predsednica stranke Nova Slovenija, nekdanja županja občine Moravče, jezikoslovka in diplomantka nemškega in slovenskega jezika s književnostjo, profesorica in slavistka ter literarna ustvarjavka in srčna prijateljica knjig. Vabim jo, da nas na pragu jutrišnjega državnega praznika nagovori in z nami deli svoja srčna spoznanja, svojo predanost domovini. Izvolite. Spoštovane Slovenke, dragi Slovenci, slovenski državljani, spoštovani gospod župan in vsi tukaj zbrani. Ja,
tudi jaz bi rada vedela Slovenijo in upam, da nekaj že vem, pa še vedno ne dovolj, zato se vedno učim. Zelo lep uvod ste naredili in zelo lepo ste me sprejeli. Zato se vam zahvaljujem, gospodu županu, ki me je povabil. In preden začne moj slavnostni govor, naj se vam tudi opravičim, kajti že prej sem obljubila, da bom nocoj enako nalogo izpolnila v Moravčah, kjer je proslava eno uro kasneje in potem sva naredila z gospodom županom takšen kompromis, da bom po govoru odšla. Tako da nisem tako neolikana, spoštujem vas vse, pa seveda upam, da mi boste to opravičili. 30. obletnica samostojne Slovenije nas je nocoj zbrala na tem slavnostnem dogodku. Povezani smo z vsemi tistimi, ki praznujejo v različnih krajih po Sloveniji, v zamejstvu in tudi po svetu. Jutri, natanko 30 let po razglasitvi samostojne države, pa se bomo tudi na državni slovesnosti spomnili zgodovinskih dogodkov, ko je pred skupščino oziroma sedaj parlamentom prvič zaplapolala nova slovenska zastava. Trobojnica brez zvezde in takrat še tudi brez značilne podobe grba na vrhu. Bila je nora noč veselja ob izpolnitvi tisočletnih sanj naših prednikov kljub zloveščim slutnjam o možnosti napada Jugoslovanske ljudske armade. Veličina trenutka nam je dajala moč za ustrajanje v odločitvi in pogum vsem tistim, ki so se postavili v bran domovini. Hvala vsem, ki ste bili takrat v središču dogajanja, ki ste tvegali svoja življenja in ste morali poseči tudi po orožju za obrambo domovine. Hvala vsem tistim, ki ste s tovornjaki, traktorji in drugimi sredstvi preprečevali tankovski pohod iz vojašnic proti meji in drugim strateškim točkam. Začetek procesa demokratizacije v Sloveniji je vodila takratna združena opozicija Demos. Za uspeh odločitve za samostojno državo pa so bili potrebni glasovi in podpora večina ljudstva, kar se je zgodilo na referendumu decembra 1990. Velika podpora slovenskega naroda o samosvojitvi je spodbudila takratno vlado k odločnim korakom k razglasitvi samostojne države Republike Slovenije 25. junija 1991. V dneh, ki so temu sledili, so bili napadeni televizijski oddajniki, mejni prehodi, tanki so prodirali preko cestnih zapor in pod seboj pokopali prve žrtve. Vojaška letala so v svojih preletih nad Slovenijo nekajkrat prebila zvočni zid in bombardirala posamezne točke. Vneli so se spopadi med Jugoslovansko ljudsko armado in teritorialno obrambo. Naši politiki so zasedali noč in dan v posebnih razmerah. V svet smo pošiljali sporočila o napadih in klicali pomembne ljudi in države na pomoč. Pri tem so nam pomagali tudi vplivni Slovenci po svetu, ki so za mlado državo, svojo domovino, vsako svoji državi bivanja iskali zaveznike in naše podpornike. Zato lahko rečemo, da je bil v tistih trenutkih skupnega boja proti agresorju in odločnega prizadevanja za priznanje samostojne države slovenski narod najbolj enoten. In ta enotnost je korak za korakom premagovala vse ovire. Hvala Bogu, uspelo nam je. Oddahnili pa smo si šele takrat, ko smo spremljali odhod zadnjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade iz Slovenije. Vedeli smo, da je bitka z orožjem dobljena. Ujetnike, največkrat mlade in nič krive vojake Jugoslovanske ljudske armade, smo izpustili. Po mladeniče so prihajali starši vseh koncev bivše Jugoslavije. Ni bilo krutega maščevanja nad vojaki in poveljniki agresorske vojske. Ujetniki so bili predani oziroma izpuščeni,
po vseh mednarodnih normah in pravilih. Potem pa nas je čakala še diplomatska bitka za priznanje samostojne države Slovenije. Naši prijatelji, krščanski demokrati iz Nemčije in Avstrije, so bili odločno na naši strani. Podprli so demokratično izvoljeno vodstvo in proces demokratizacije Slovenije. Nekatere svetovne velesile naše odločitve niso podpirale. V proces se je vključila tudi slovenska cerkev. Nadškof Šuštar je imel zaradi svoje prejšnje službe v Švici veliko prijateljev v tujini. Naš velik zaveznik pa je bil tudi takratni papež Janez Pavel II. Ali Poljak Vojtila. Tudi sam je imel izkušnjo življenja v trdem komunističnem režimu po diktaturi Sovjetske zveze. Zato je odločno podpiral demokratične procese v vzhodni Evropi. S priznanjem Slovenije januarja 1992 pa je Vatikan dal odločno znamenje, ki so mu sledile številne druge države. Vojna za neodvisnost Republike Slovenije je bila dokončno dobljena. To pa nam je tudi postopoma odpiralo vrata številnih svetovnih organizacij in združenj, v katere smo se vključevali kot polnopravna članica. V 30-ih letih samostojnosti smo napredovali na vseh področjih življenja. To kaže vsi podatki in vse primerjave življenjskega standarda takrat in danes. Napredovali smo na gospodarskem področju. Žal smo slabim državnim upravljanjem zapravili nekatera uspešna podjetja in znane blagovne znamke. Zacvetela pa je zasebna pobuda. Mala in srednje velika podjetja so danes najtrdnejši nosilec gospodarstva v Evropski uniji in v Sloveniji. Mnoga izmed njih so vodilna v svetovnem merilu. Naši znanstveniki in razvojniki se, kljub skromni podpori države, dokopljajo do pomembnih, inovativnih in naprednih rešitev. Slovenski jezik in slovenska pesem boža našo dušo in seveda želimo, da bi bilo tako dolgo ali večno. Če se večkrat pritožujemo zaradi neenotnosti in prepirov politikov, pa smo vsi enotni in povezani o proslavljanju uspehov naših velikih športnikov. Svet se nam pogosto čudi, odkot ta moč in energija v malem narodu, da lahko dosega takšne uspehe v mnogih športih in seveda tudi na mnogih drugih področjih. Naš pogled na Slovenijo ni vedno jasen in čist, ker je velikokrat zastrt s tančico vsakdanjega dogajanja in nezadovoljstva ob tej ali oni stvari. Menim, da nekdo od zunaj lažje presodi prednosti in pomanjkljivosti naše dežele. Nekega tujega državljana, ki že več let živi v Sloveniji, prej pa je po nekaj let živel v petih različnih evropskih državah, sem vprašala, kako pa on vidi Slovenijo. Kot največjo pomanjkljivost vidi pretirano birokracijo, ki nam vzame veliko časa in energije, marsikoga pa onemogoča ali ustavi na poti razvoja. Dejal je, da Slovenci absolutno preveč jamramo, vi seveda ne, ampak nekateri pa, in se premalo zavedamo, kako dobre pogoje za življenje in delo imamo v resnici. Poudaril pa je, da imamo najlepšo naravo in pokrajino. Naša država sodi med najbolj varne države na svetu. Imamo odlično hrano, vino in pitno vodo. Kot tujec je velikokrat deležen slovenske prijaznosti in ustrežljivosti. Slovenci smo vedno pripravljeni pomagati drug drugemu. Kvaliteta življenja je zaradi tega nadpovprečno dobra. Življenjski standard povprečnega Slovenca pa je veliko višji kot v marsikateri bogatejši evropski državi. Tako je dejal razgledani tujec z bogatimi izkušnjami življenja v različnih državah. V Sloveniji
pa si želi ostati zavedno. Kaj lahko še k temu dodamo? Rekla bi, da potrebujemo malo več optimizma in hvaležnosti za vse, kar imamo, kar smo si izborili in tudi sami pridelali. In več hvaležnosti za vse, kar nam je bilo podarjeno. Spoštovani, ob našem skupnem velikem prazniku se ponovno razveselimo tega nasmeha zgodovine, ko smo izkoristili zgodovinsko priložnost in razglasili in dobili svojo državo. Članstvo v Evropski uniji nam je odprlo nove možnosti in priložnosti na številnih področjih. Evropska unija je tudi največji garant za ohranjanje miru, demokracije, človekovih pravic in varnosti v Evropi. Zagotovo ni vse idealno, zato smo vedno tudi na poti iskanja izboljšav. Na mnoga vprašanja naj bi odgovorila konferenca o prihodnosti Evrope, ki poteka že od 9. maja preko spletne platforme. Vsi evropski državljani smo povabljeni, da podamo svoje predloge o tem, kakšno Evropo hočemo in katere spremembe si želimo. Človek ima levo in desno roko. Nekateri ljudje več stvari delajo z desno, drugi z levo. Najtežje stvari pa dvigujemo z obema rokama. Zato je uspela naša osamosvojitev. Zato se lahko danes veselimo mladostne zagnanosti 30-letnice in ji zaželimo vse najboljše in še na mnoga leta. Naj Bog blagoslovi našo deželo, naj to še naprej živijo veseli in zadovoljni ljudje. In naj v naši deželi še naprej odmeva lepa slovenska pesem, tako kot nocoj tukaj pri vas. Hvala lepa. Naše zdravljice. Nocoj so jo na krilih prazničnega razpoloženja ob dnevu državnosti prinesli člani slovenskega okteta. Glasovi pevcev, ubrani in mili, pesmi, ki jih izbirajo, tako naše in ljube. Že davno pred obstojem samostojne države, od leta 1951 dalje, so pevci te znamenite zasedbe, ki je naš nacionalni ponos, zmogli odpirati srca, potrkati na kamrico najčistejših domoljubnih čustev Slovencev in Slovenk. Slovenski oktet obstaja na zgoščenkah, obstaja v knjigi, prežema zavedanje slovenskega naroda. Nocoj pa obstajajo tu z nami, da razveselijo, povežajo, prevzamejo. Izvolite. Amen.
si jo zdravnico, bratje, čmo zapit. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovinski svit. Kar nas je, sinov sloviče matere. Živi veličastno kulturo. Nemalokrat ostaja odnos do nje celo danes takšen, kot ga je pred skoraj stoletjem opisal Cankar. Slovenska kultura je kot bela krizantema v gumnici strganega berača. Pri Roži smo ponovno. V drami Dogodek v mestu Gogi naddavkar svoji bolni ženi pripoveduje, opisuje Rožo. To je Roža. To je taka stvar, ki požene je stala kar sama od sebe in potem se odpre v tole belo reč. In to imenujemo cvet. Ali sedaj veš, Rožo? Grumovo pisanje je v marsičem poetična proza oziroma poezija v prozi. Res je bil kar dolgo obdobje pozabljen, preveč dekadenten. Do njegovih del so mnogi zauzeli zelo odklonilno stališče. A vendar je še danes zelo aktualen in modern avtor. Ohranja nam vznemirljivost, svežino in željo po branju tistega, kar je napisal. Da bi razumeli, kar nam ima povedati, bi ga morali poznati bolje. Pravzaprav bi ga morali vedeti. Da smo Slovenci prav s kulturo, s knjigo dosegli prag svoje državnosti, prag nacionalnosti, tega ne more zanikati nihče. V letu 1988 so kritični misleci, med njimi pesniki in pisatelji, s tako imenovano pisateljsko ustavo dosegli, da se je v temeljni zakon zapisala svetost življenja in druge svoboščine človeka. In zakaj so prav kulturni ustvarjalci začutili potrebo po spremembi, po strtju spon nekdanjega režima? Ker so bili prav pisatelji, pesniki, pogosto prizadeti zaradi posegov države s prepovednjo njihovo svobodo ustvarjanja, je zapisal Veno Taufer. Ker smo imeli neomejeno vero v človekove pravice in občutek neskončne svobode, ga je dopolnil Tone Peršak. Tudi dr. Slavko Grum je bil že v daljnem letu 1937 nesporno prepričan, da je kultura, knjiga, temelj našega slovenstva. Slovenskim novinarjem je poslal naslednje sporočilo. Kot malo številen, tlačen narod smo se Slovenci dokopali do sonca samo svojim kulturnim in slovstvenim delom. Zato bi moralo biti vsakemu slovenskemu listu neprestano pred očmi, da vrši službo svojemu narodu le tadaj, če da kolikor mogoče prostora kulturnim zadevam in se še prav posebno zanima za slovstvo. In kulturnim zadevam, kot se je izrazil Grum, bi moral spoštovanje in izraz pomembnosti izražati prav sleherni med nami. Svečanostmi, kot je današnja, želimo za našo skupnost dogodke osvetliti, jim dati potrebno pomembnost, jih privzdigniti. Pri tem so brez pomoči umetnosti in kulture suhoparni, neopaženi, izpovedno povsem nemočni. Ko je naš rojak, dr. Slavko Grum, prebiral knjige, je o njihovem sporočilu razmišljal in svoje opažanja tudi zapisal. O knjigi Zemlja mi je povedala Timsa Williamsona, ki je zapisal, da je našel knjigo, ki mu je zapolnila prazen prostor. Ob tem pa mu je vzniknila tudi predstava o poslanstvu umetnosti.
Pri tej knjigi mi je zelo nazorno ostalo pred očmi, kakšno službo vrši umetnost, kaj sploh je, o čemer često premišljujem. Pisatelj ustvarja v vsaki umetnini vzorce življenja. On stvarja umetnost usode in človeška življenja, ko jih sicer v istini ustvarja narava. In to na ta način, da postanejo očitna vsa gibala, ki delajo življenje. Življenje postane kakor prozorno, kakor iz stekla. Čitatelj, ki sicer ne zna gledati, naenkrat vidi, kako se razgibava in nastaja življenje. In to mu nareja užitek. Občutek ima, da je on sam tisti, ki je odgrnil zastor življenja in se ne zaveda, da je pisatelj tisti mag, ki mu je serviral vzorec življenja na ta način, da njegove prisotnosti ni več čutiti. Čim popolnejše zna to kdo, večji umetnik je. Sedaj sprašujete, kaj je gibalo našega življenja v tej 30 let stari, mladi državi? Kdo je tisti mag, ki nas usmerja? Kdo odstira in zastira obzorja kot ustrežljivi gledališki sluga? Kdo proži gibala naših možnosti in razvoja kot spretni marionetni lutkar? Čas je, da v zrelosti tretjega desetletja samostojnosti, po začetnih euforijah in merjenju moči med strujami spoznamo, da bi morali biti to mi sami, aktivni državljani, ki ne puščamo v nemar odločitev, ki so pomembne za naše življenje. Sprejeti bi morali odločitve, da je potrebno izražati svoje želje, potrebe, ne pa pasivno čemeti, kot pravi Grum. V hiši polni sob in usodnosti. Stanovalci takih sob ne hodijo mnogo na prosto. Odhajajo samo še po neizbežnih poslih, potem pa se zopet zaklepajo med svoje stene. Kakor prilepljeni so med ogledali, stenskimi slikami, omarami. Morali bi živeti v hišah, kjer ni prednjih sten, in tako pogled iz njih, kot tudi izhod, popolnoma svoboden. In kot se umetnik distancira od svoje stvaritve, bi moralo tudi sprejemanje odločitev v naši državi teči na način razmerjanja moči v imenu ideologij in velikih imen posameznikov. Poiskati bi morali drugačne vrednote. Čeprav Slavko Grum ni doživel samostojne slovenske države, je močno zagovarjal samostojno slovensko kulturo. Morda prav zaradi tega ni bil dobro razumljen in morda je prav zaradi tega še vedno izjemno aktualen. Naša občina se mu bo poklonila ob 120. obletnici rojstva 1. avgusta z odkritjem kipa. Zato vas že nocoj vabimo, da se znova snidemo takrat ob dogodku na trgu Šmartno. O Slavku Grumu bomo izvedeli več tudi ob vizitu dveh knjig izpod peresa domačink, Stanke Sirk in Ide Dolšek. Našo slovesnost so počastili tudi praporščaki. Zahvaljujemo se jim za njihovo častno prisotnost. Močno priteguje irski, škotski in bretonski stil. A neponovljivo zvenijo sebi lastno in avtentično. Kot boste slišali, unikatno. Postali so opaženi, saj so v zadnjih letih delovanja zabeležili preko 300 nastopov. Obogatijo festivale doma in v tujini, za njimi so uspešne turneje po Irskem, Hrvaškem, Italiji, Avstriji, Češki, Nizozemski, Nemčiji, Španiji. Po dveh izdanih albumih so izredno ponosni, da so bili izbrani za odprtje največjega festivala keltske glasbe na svetu,
festivala Ortigueira v Španiji, kjer so igrali pred 30 tisoč obiskovalci. Njihov tretji album nosi naslov Viže. Skladbe slednjega bodo nocoj delili z nami. V septembru pa jih bomo srečali na bližnjem Bogenšperku. Med Vižami boste spoznali nepozabne slovenske ljudske pesmi, ki so nam bile položene v zibov, ki so oblikovale naš značaj, našo nacionalno identiteto, naš jaz. Nocoj bodo zaživele novo življenje. Nocoj vemo Norejo in jutri pojutrišnjem vemo Slovenijo. Thank you.
pastirče rado vidi. Pesci se tako stužilo, pastirče rado vidi. Pesci se tako stužilo. Thank you.
spite, not v raj. Saj vas varje vaš čuvar. Prekrasna narava, prijazni ljudje, že 30 letja združeni slovensko srce. Čeprav je šipka po svoji velikosti, konkurenco premaga v mladosti in kreposti. Vedno ponosna na to, kar ima, slovenska beseda še danes v svetu velja. Ko na vrh Triglava Slovenec, Slovenka stoje, z veseljem si zdravljico zapoje, ozre naokoli se in vidi same lepe čudeže. Slovenija letos 30 let slavi,
zdravja in sreče vsi Slovenci in Slovenke želim. Še na mnoga leta od Lendave pa do Pirana poje, naj ne bodo zakleta vaški zvonovi do ne. Srečno, Slovenija!